V galeriji likovnih samorastnikov Trebnje, ki deluje v okviru Centra za izobraževanje in kulturo Trebnje, je na ogled razstava izbranih del Antona Repnika. 80-letnik velja za osrednjega nosilca slovenske naivne umetnosti. Namreč Anton Repnik je bil tudi eden izmed tiste ekipe, ki je sodelovala na prvem mednarodnem taboru, na to je potem še štirikrat sodeloval in galerija zaradi tega je bogatejša za 6 njegovih likovnih del. Sam njegov ustvarjalni opus, intenzivnost, obseg in pa tudi seveda razstavna dejavnost pa, in pa seveda tudi potem priznanje mednarodna in pa tudi domača pa pričajo pravzaprav o njegovi ustvarjalnosti, izvrstnosti in odličnosti. Na ogled se pravzaprav dela iz njegovega zadnjega življenjskega obdobja, Olje na platnu, so pa dela iz naše zbirke, iz njegove zbirke in pa zbirke drugih zbirateljev njegovih likovnih del. Repnik se je že zelo zgodaj začel umetniško izražati. V šolo sem še hodil. Sem bil risanje, to mi je bilo vse. Sploh enkrat sem dubil ne barve, tako svinčnike, joj, to je za me bilo nekaj čudovitega. Pol sem pa risal. Ne, jaz sem imel očma in sem pa tak pri mizi z njim sedel pa risal. On je na oni strani sedel, pa me je gledal, pa je zmegoval z glavo. Rekel, ne, stavbo ne bo nič. Ti sam sebe ne boš mogel preživljati. Kljub temu je ustrajal na svoji poti. Intenzivno je začel risati po koncu druge svetovne vojne, pri tem pa ga je spodbujal koroški akademski slikar Karl Pečko. Repnik je sicer svoje slike javnosti prvič predstavil leta 1963, danes pa je prejemnik več nagrad doma in v tujini. Je avtor več kot 2000 del, zato je bil izbor za razstavo v Trebanjski galeriji težak, pravi avtor razstave. Repnik vse življenje riše slika nekaj tem in jaz sem si jih pač nekaj izbral. Ena je na vsak način ljubezen, ne? Druga je položaj malega človeka, trpljenje na zemlji in vsi tisti, ki se na njem izživljajo. Ker umetnik sam pravi, Kristus je bil na križu 3 dni, Slovenec je pa na križu vse življenje. No, naslednja tema je seveda potem veselje, ne? Kljub težkemu delu na zemlji, kljub zgaranim rokam, pride trenutek, ko ljudje zapojejo, zaigrajo, zaplešajo. In seveda ena tema so cvetice, cvetje, rože, ki so simbol lepega. In seveda Repnik pravi, da je sončnica kot človek, ne, je lep, kot ozori, da seme in seveda ves čas se ozira za soncem. Ne. Razstavo, ki so jo poimenovali Veliki žalostni veseljak, je odprl prvi mož občine Mokronog Trebevno Anton Maver. Ko sem prvič prebral naslov razstave Veliki žalostni veseljak, sem najprej začutil mešanico toplih in hladnih barv, veselih in mračnih podob, prijaznih in groteskih figur. Danes vse to in še več vidim na tej prekrasni, pričujoči razstavi. Na slikarja so sicer ponosni v rojstni občini Muta. Z eno besedo občudujemo njegovo energijo, veseli smo, da je naš občan bil tudi častni občan občine Muta in moram reči, da me veže že kar nekaj desetletij stik z njim, predvsem kot človek, kot velik ljubitelj nekih domačih, rekel, dogodkov, pozornosti do malega človeka, tudi tukaj je bilo danes opozorjeno na to njegovo samorastniško držo, kjer je praktično na vsaki sliki prizarja, rekel, življenje in dogodke in trenutke, bodi si ljudi na kmetijah, pogosto tudi, ker mu je blizu bilo delo v tovarni, in vedno njegova tankočutnost do tega, kot je bilo rečeno, malo, bom rekel, velikega človeka. Razstavljena dela bodo na ogled do sredine oktobra.